Čeprav ne boste verjetno tudi po tej reformi ali po tem zakonu bil pogojevani, to vam tudi sam lahko garantiram, ker skozi svoj delovni vek, ne, sem kar nekaj takih reform doživel, a ne, tudi v zadnjih 15 letih, če vam rečem, a ne, moji kolegi so recimo bili pogojevani z enoletnim povprečjem nekateri, po 91. letu, z 2-letnim, 10-letnim in tako naprej, hočem reči, kako se je to menjali in kakvi aneksi so prihajali, tako da tudi pri vas bo tako. No, bom pa predstavil naša stališča, namreč pred kratkim me je novinar povprašal, a bote vi sploh imeli kakšno kampanjo glede tega? Jaz sem rekel, veste, jaz vam moram povedati, da mi kampanjo že delamo praktično eno leto, ne kampanjo, usklajevanje in pomoč s ostalimi partnerji, da bi zadeve tudi primerno uskladili. Mi smo nastajanje zakona, se upravičujem, moram daljši obot narediti, da bom bolj povedal stališče, zakaj je do tega prišlo, ker mislim, da je to zelo pomembno za razumevanje celotnega problema. Mi smo že lanskega avgusta začeli zelo natančno ta zakon proučevati, organizirati okrogle mize, angažirali smo tudi vrsto strokovnjakov, dali smo se redno podučevati, dolgo časa pa tudi sedaj smo delali skupaj s sindikati, usklajevali, ko je zadeva prišla do ene točke, kjer so se stališča začela razhajati, smo si pač tudi odločili, da tam, kjer si ne moremo pomagati, se tudi uvirane bomo, kar mislim, da je popolnoma prav. Vendar pred vami in mlado generacijo izražam eno upanje, da se ravno mi in sindikati nikoli več ne smemo raziti. To je katastrofa, kar se želi zdaj. Da mi, ki bi ravno morali vsi skrb skrbeti za socijalo, smo se v nekih točkah prišli. Zdaj to je široka zgodba, zakaj? In pa če je prišlo do tega, do naših stališč, ki jih bom jaz zdaj predstavil. Naša zveza je sestavljena iz 13 pokrajin, bom rekel, ali pa regij administrativnih. To imamo tudi predsedniku teh pokrajin v našem upravnem odboru. In ko smo ves ta proces okrožen mis po terenu zaključili, zadevo proučili, smo tudi popravili na nek način glasovanje. Kaj pravzaprav narediti? Videli smo, da zakon ni najboljši, ampak smo ocenili, da je vseeno boljši kot pa noben, odnosno, če v to zadevo ne gremo. Ker vsak korak jutri po našem, mogoče so tudi druga mnenja, bo bistveno težje in bo nas več zahtevo. Jaz sem sicer eden od mlajših upokojencev, po letih ne postažil upokojitve, ampak moram vam reči, da je vedno, pa tudi kolegi, ki so tukaj mogoče malo starejši, to vejo, a ne? Vsaka reforma, ki prvič na nek način ni bila izpeljana ali pa dovolj ostro postavljena, vsaka naslednja je bila bistveno bolj zahtevna in težja. Zato smo se mi na upravnem odboru odločili po naslednjem. Upravni odbor se stavljajo, to se pravi, trije predstavniki pokrajin, hočem vam povedati, da je to vse slovensko mnenje, upokojencev, kar se tega tiče, ker nas je včlanjenih v zvezi čez 240 tisoč, nekje zastopamo pa tudi interese, seveda, če jih sprejmemo tudi drugih upokojencev, veste pa, da je upokojencev, čez 500 tisoč, to se pravi, tam nekje, mislim, da je zdaj številka 581 tisoč, a ne, zadnje. In se tudi spreminja. Zaradi vsem znanih razlogov, kot so tukaj bile že povedane, predvsem zaradi teh demografskih gibanj in ogroženosti blagajne, a ne, smo se zavedali, da niso ogrožene samo sedanje pokojnine. To bom še prav komentiral, ampak tudi pokojnine vseh, ki bodo šli v pokoj v naslednjih letih. Mogoče še bistveno bolj, kot so tele naše zdaj. Čeprav je dejstvo, da mi upokojenci že 11 let prispevamo k tej reformi zaradi člena 51. Ki je to stopnjo, ki je gospod prej, ravno vi ste govoril o njej, vsako leto zmanjševal. Vi ste lepo to pač razložili in hvala, da ste tu že pomagal, bom rekel. In je padla zdaj nekje že na 90%. Jaz sem pred 5 leti bil še upokojenc, mi zdi po 82 pa pol nekaj padla, zdaj pa že 72%. To je pa zdaj drugi razlog. Ta zakon in strokovnjaki so nas prepričali, jaz sem nekajkrat poslušal ministra, nekajkrat sem poslušal spoštovanega kolega, ki mu pravi, mogoče te reforme, pa on to ne želi biti, a ne, ampak pač koordinira vodi to skupino in razlaga po Sloveniji, gospoda, dajte mi ime pomagati. Pogačarja. Pogačarja Petra, ja, ravno včeraj smo vsnoč bili tudi na Ptuju, gospoda Petra in druge strokovnjake, tudi neodvisne strokovnjake, ki so nas prepričali v to, da pokojnine bodoče ne bodo padale. Obenem pa, da ne bomo samo všečni upokojenci, ni korekten očitek, vi želite zaščititi svoje pokojnine. Ne. Mi sedanji upokojenci, do sedaj upokojeni, do zakona,
ne bomo po tem zakonu nikoli imeli višje pokojnine. Bodo pa nekaj višje imeli tisti, ki prihajajo v upokojitev. Mislim, gospoda, da je tako, ne? A prav govorim, vi, da vam korigirajte, če prav ne govorim. Bodo pa nekaj višje pokojnine teh upokojencev, ki bodo bodoče prihajali. Ki so sicer v odnosu na mene, ki sem se upokojil pred 5 leti, zdaj dejansko poškodovani. Ker je ta stopna šla poletni stopni tok pa tok na vzdor, ne? Ta odmerni stopni, kot vi pravite. To je bil drugi razlog, ki nas je k temu navajal. In celo naj bi te pokojnine za te bodoče upokojence rahlo tudi rasle. Pustimo zdaj usklajevanje. Usklajevanje je nek reden proces, a je tako, ne? Vendar za sedanje upokojence, koliko mi razumemo, je to zabetonirano in mi nimamo nič proti temu, ker smo v nekaj boljših pogojih upokojeni. Zato nas tudi moti na nek način učitek, ja, vi hočete poskrbeti za sebe, a ne? In vam je prav, 15 let boste še živeli, ali kak je že tisto povprečje, a ne? Pol pa konc, a ne? Boste pač preživeli. Če bi to tako bilo, pol se seveda mi s tem ne bi strinjali, ampak bi tudi za sebe neko povečanje zahtevalo, odnosno da bi ta odstotek veljal za nas, pa nismo. Glavni učinek tega predlaganega zakona bo vsekakor prinesel postopno podaljševanje delovne dobe. Zavedamo se, ampak lepo smo slišali in slišimo stalno. Če je v času Bismarcka bilo povprečno življenje upokojen za 3 leta, je zdaj za ženske že 21 let, mislim, da je za moške neko povprečje, a ne? Mislim, da 17 let in nekaj. Moramo pa nekaj reči. Jaz se ogromno ukvarjam z upokojensko mrežo na terenu, z društvi in tako dalje, ogromno jih obiskujem, sem dnevno na terenu. In moramo reči, da res število starostnikov se izjemno, izjemno povečuje. Včasih, že pred 5 leti nazaj, če gledam, da si kjer ga 100 letnika sreča, že bil poseben dogodek v Sloveniji. A veste, zdaj imamo več ali manj v vsaki pokrajini po 2-3 pomreko, v vsaki tej regijski enoči, tako da rečem. Po 2-3 pomreč in podalje, ne? Tu se pravi, starost se povečuje. Imamo upokojence, pred kratkim je žovena gospa umrla, a ne? Ki je bila 51 let upokojenka. Veste, 100 leta, a ne? In to bo raslo in teh starostnikov bo bistveno več, kar je seveda zelo, bom rekel, širok in zahteven problem. Vendar mi pravimo takole, ne? Tudi za bodoče upokojence, ki bodo jutri šli, pa po jutrišnjem upokojitvi odnosi bo ta reforma prizadela v prvem in drugem letu, bo vendar to samo 4 mesece podaljšanja, a veste? In 4 mesece dal bo ta človek dobival pač plačo na mesto pokojnine. Pokojnina bo bistveno manjša, a ne da? Za toliko, toliko stotkov. To vsi pravijo. Pred kratkim je gospod rekel, veš, zdaj pa ne želim biti penzion. Ker je pokojnina manjša, pa imam kredite, pa še ta študijska otroka. Ne želim, to se pravi, mi to nekaj pomeni, ker nekaj tem fantom stega plača. A ne? To se pravi, ti ljudje na nek način ne bodo školani, razen da bojo pač te 4 mesece dal delali. Pol se bo to pač postopno povečevalo. Ampak z osebnega razloga vam pa nekaj povem. Premnad se tudi ne gre v penzion. Jaz sem opravljal relativno zahtevno službo, ne sicer fizično, ampak sem pač po zakonu šel bistveno premlad pokoj. Pač zakonodaja je bila tako, jaz sem se moral upokojiti. Ampak zdaj pač še delam kot volonter, pomagam, ker vidim, da me to življenje pravzaprav ne pelje nikamer. Oprostite izrazo, če ne bi bil tak in če ne bi bil tako aktiven, kot sem, bi rekel, kje je po šanku visel, mogoče bi še imel kakega cvička, kje ali kakega vinčka predeloval in to bi bilo to. To se pravi tudi to je, ne rečemo pa nekaj, da so poklici, kjer pa to ni možno. In tukaj smo sindikati bili zelo skupaj, a ne? To se pravi, z ene strani pri teh bonusih, pri malosih, pa ne bom velik širo, tudi za bonuse smo mi nasprotovali in opozarjali. Ker smo bili proti temu, da nek profesor, pa če je kdo profesor, prosim, naj ne zamer, tam še vedno pred 27 letu predava, vodi katedro in tako dalje. Mladi ljudje, mladi strokovnjaki pa ne more naprej. In tukaj smo tudi mi na to opozorili. Ker pač ljudje, s katerimi kontaktiramo, so naša generacija, zato še pravijo super lepo, pravi smo 72, tako lahko to delali in podarje. Zakaj pa mladi mi da? Tako da tudi vsi bonusi ravno niso bili sprejemljivi z našega vidika. Malo si pa itak pri določenih poklicih, tudi jaz si ne predstavljam, ne vem, kravca tega, onda tretjega in podarje. Ampak dobro, to je zdaj že zgodba, ki je šla mimo in je bila že toliko predebatirana. Tako da tukaj smo vse podpirali in tukaj smo videli slabost pravzaprav te reforme, ne pa to, da bi jo zavrli. In kot zadnje, če bi pač država si morala denar za sposojati, za pokojnine, za plače in tako da bi prej razstavljati šlo do kolapsa. Vi ste lepo povedali 3 razloge, ne? Samo 3 stvari, 3 opcije so najmožne, ne? Kar se tega tiče. Ne? Ali prispevamo stopno dvigniti, ali podaljšati to dobo. Lahko bi tudi nekaj skrediti reševali, vendar vidimo, kam je to nekatere države pripeljalo. Konkretno, če gledamo Krke, ne? Krke imajo povprečen penzion
če jaz imam točen podatek, tako kažem čisto je, ja. A ne, nikaj dalje, ni mogel. Ampak, oni so se nas to izkusili, veste, a ne? In zdaj so v kolapsu. Podobna zadeva je na Irskem. Pa ne rečem, da so samo upokojenci tam bili krivi, ampak to so enormne pokojnine, jaz ne vem, kdo sveta se že to lahko prevošči. Ko sem to v Grčiji ta podatek dolgo, jaz sem ga preveril, pa nisem vril, da je nekaj takega možno. Če je naša pokojnina nekaj, če 600 evrov, pa tudi nismo nerazvita država, vse več, ali meni smo že videli v Grčiji, pa poznam tudi šaj Grče, pa so. Tako je, no, no vidite, ja. No, to so bili glavni in ključni razlogi, zakaj smo se mi odločili, da reformo podpremo in smo jo na upravnem odboru soglasno podprli z vsemi glasovi. To se pravi 13 pokrajinskih vodij, ki sestavljajo upravni odbor ali izvršilni odbor, kakor želite, in seveda pet članov vodstva. To se pravi od predsednice, treh podpredsednikov in generalne sekretarke. To je naše stališče. Še enkrat pa izražam, kako rečem, obžalovanje, odnosno prizadetost, da ravno mi, ki bi morali nekje skupaj biti in poskrbeti za tiste najbolj pomoči potrebne, smo se prišli neskupan, da se v tej državi to nikoli več ne razvodi. A je zdaj tudi politika in vodenje politiki temu prispevalo, ker veste, jaz vedno pravim, politika je tista, ki mora zahtevo znati pelati, ne? Vse to je isto recimo pri vojaki pa pri obrambi, ne? Pač, če boš imel tam agresivne ljudi, bojo vojno zakupali, pol se bojo vsedli za mizo, se bojo pogajali, a ne? Tudi politika je taka, ki interese v državi morajo uspevati. Žal pa moram nekaj povedati. Mi upokojenci, in okrog temu, ko smo zelo številna populacijska skupina, pravzaprav najštevilčeša, v ekonomsko-socialnem svetu nimamo predstavnike, nismo člani tega, ker so tam sindikati in mi krsko lahko naredili, smo preko vas, odnosno preko sindikatov naredili, a ne? In vemo, kaj imamo predelodajalci in vlada so noter. Mi tam direktnega vpliva nismo imeli. Zato več svojih stališč in predlogov žal nismo mogli podarjaviti. Zelo pa stojimo na stališču, da bomo skupaj, da bomo bodoče skupaj delali, da smo tudi gospodu Semoliču povedali in seveda s tem tudi poskrbeli za mlajšo generacijo. Verjemite mi nekaj, jaz ogromno gremo tudi sam sem doživel fijasko tukaj blizu vaših krajev v Zasavju, kjer so ljudje skočili. Tudi sam sem bolj radikalno kot v nekatere stvari postavili, pa so rekli, ne, Donko, nočemo rušiti države. Dajmo se dogovoriti in penimo zadeve naprej. Ker kakor bomo radikalno naredili, spet bomo vsedni za mizo se pogovarjali. In takrat sem tudi sam sebi rekel, fant, vidiš, daj mečkem pa vendar razmisli in podalje. Ko sem videl, da so na mene vplivali upokojenci, ki imajo mogoče 500 evrov, 550, 600 evrov penziona so pod povprečjem in tako dalje, pa so to razmišljali. In tudi rečemo vam lahko v kraj, kjer so pokojnine najnižje, kot je Prekmurje, Koroška, še nekateri kraj na Goriškem in tako dalje. Ljudje pravijo takole, pejmo v reformo, saj tisti, ki trezno razmišljajo, pejmo, ker če ne, tega bodoče, še tega, kar imamo, ne bomo deležni. Veste, ljudje razmišljajo s tisto preprosto kmečko pametjo. Država je relativno draga, večji stroško ne more prenašati, večje prispevne stopnje ne more biti, pol bomo razvrljiti za razvoj in odpiranje novih delovnih mest, kar pa je katastrofalno pa za narodne generacije. Hvala lepo.